Kako globoka, težka, a tudi neprecenljiva je izkušnja nekoga, ki se je primoran posloviti od svojega srca, z darovanim srcem pa dobi novo življenje. Je to sploh mogoče ubesediti? Vprašanje je popolnoma na mestu. Poglejte, človek v življenju prav gotovo ne razmišlja o tem. Ljudje razmišljamo čisto take, čisto tehnične stvari, ampak poglejte, a kdo razmišlja kdaj o tem, da bo moral menjati srce? Da bo moral menjati srce. Tako da to je, ta izkušnja je čudovita, to je nekaj neizmerno lepega. In tudi življenje z novim srcem je čudovita izkušnja in lepa. Pa lahko morda to svoje izkušnjo delite z nami že od tistih prvih začetkov, ko ste začutili, da se z vašim telesom, z vašim srcem nekaj dogaja, da niste več tako dejavni, aktivni, kot ste bili prej, da vam nekaj nagaja. Kako je bilo, ko so se končale preiskave in ko ste izvedeli, kakšen način zdravljenja je pred vami? Pot do preiskav, predno človek tako opeša, predno sem tako opešal, to lahko moram govoriti v svojem imenu, pot je zelo težka. Veste, ko odpoveduje srce, ko se srce začne pešati, to je eno, lahko rečem, trpljenje. To je občutek, ko da človek nosi ves svet na svojih ramenih. Nimaš oči, ne more se premakniti. Kako da te verige vežejo in popolnoma brez moči si. Tako da, ko prideš ko sem prišel v UKC Ljubljana, ko so se začele preiskave in ko so me dali na listo, takrat moram reči, da sem bil že tako slab, ampak obenem tako sem se počutil varnega in se mi je to zdelo kot blagoslov in rešitev vsega tega mojega trpljenja. Že leta in leta pogosto poslušamo, pravzaprav nenehno poslušamo opozorila, kaj vse škriplje v našem zdravstvenem sistemu. Po drugi strani pa se vrstijo tudi zelo dobre izkušnje. Lahko rečete, da je tudi vaša taka? Tudi moja izkušnja je zelo dobra. In prav gotovo desetine in stotine drugih, ki imajo čudovito izkušnjo z zdravljenjem v našem zdravstvu. A veste, mogoče smo ljudje pri malih stvarih bolj nestrpni, bolj znamo biti kritični. To ni dobro. Veste, ko človek pride v resno bolezensko stanje, ko je življenje, ko veš, da se ti lahko iz življenja konča, takrat, ne vem, takrat verjetno ne moreš biti kritičen do zdravstva, kritičen do nekoga, ki ti želi pomagati. Takrat veš, da moraš z njim sodelovati in moraš mu zaupati. Tako da želim reči, moja izkušnja je čudovita in izkušnje mnogih nas, ki smo ozdraveli, to so čudovite izkušnje in zaupajmo slovenskemu zdravstvu in radi ga imemo. Naš sistem je neprecenljiv, prav gotovo v svetu ni podobnega. Tako, če pogledamo čist na koncu, tako malo vsak mesec plačamo ta prispevek in koliko lahko dobimo. A ni to blagoslov? A ni to nekaj lepega? Kako pa po izkustveni ravni ocenjujete celotni potek obravnave od diagnostike do hospitalizacije, kajti precej časa ste čakali na ustrezni organ in seveda potem postopke tega res sofisticiranega zdravljenja presaditve organa? Želim reči, vsak moj stik z osebjem, z ljudmi, ki so
ki so skrbeli za me. Vse to, od diagnostike do pregledov, je čudovit. Toliko dobrih ljudi, toliko srčnih ljudi sem srečal. Jaz nimam, ne morem biti enega stavka, ne morem reči, da ni bilo kaj v redu, da je vse bilo čudovito, vse je bilo neizmerno dobro. Toliko skrbi, toliko krat se je zdravnik prišel v postelji, se vsedel v postelji, se pogovarjal z nami, da to lažo, nam dal upanje. Tudi želim reči, tudi gospe, čistilke, ki so čistile, je rekla, joj, vzdrži, saj bo, vse bo v redu. Tudi ta del je čudovit. Neizmerno dobro izkušnjo imam, čudovito izkušnjo imam. Z vsemi deležniki, s katerimi sem sodeloval. In zdaj z novim srcem živite novo življenje že 5 let in pol, kaj ne? Ja. Kakšno je to novo življenje? Ga lahko primerjate s tistimi morda zadnjimi meseci pred transplantacijo? Tako iskreno, to se ne more primerjati. Zdaj živim polno življenje, telesno, psihično, fizično sem aktiven. To je neprimerljivo, glede na to, da sem bil tako slab, da, glede, če bi se to nadaljevalo, potem včasih rečemo, da je smrt rešitev, ampak je res smrt rešitev tega trpljenja. Tako da zdaj je življenje lepo, čudovito, aktivno in sem srečen človek. Pravzaprav si lahko predstavljamo, da je informacija o tem, da boš potreboval presaditev organa, vse prej kot preprosta, da se je težko soočiti s tem, da se prikradejo bojazni, strahovi, dileme. Kaj svetujete nekomu oziroma mnogim, ki bodo še prehodili to pot prej ali slej? Kako se spopasti s tem? Če človeka ujame ta težava, jaz lahko govorim samo o srčnem popuščanju, ker to poznam in to izkušnjo imam. Ko človeka to objame, zelo pomembno je, da sprejme to, da človek sprejme to in reče, to je zdaj moje in s tem moram živeti. Tudi ne se spraševati preveč o sebi, pa zakaj ravno jaz, pa zakaj ravno mene, pa nič se spraševati, samo sprejeti to in začeti živeti s tem in iskati pomoč. Pomembno je, da vse povsod, kamerkoli pridemo, torej, ko gremo k zdravniku in ko se začne terapija, priprave na transplantacijo, zelo pomembno je, da zaupamo zdravnikom, da zaupamo ljudem, ki nam želijo pomagati. Zaupanje je tisto, ki je prva pot k temu, da se bo srečno končalo in da boš lahko živel. Živeti s srcem, to je nekaj, kar ima večplastni pomen. Zagotovo tudi ali še posebej v vašem primeru, ko ste postali srečni prejemnik novega srca, ki vam je omogočilo ponovno zaživetje, polno življenje. In v tem smislu me zanima, kako pravzaprav gledate na pomen, na vlogo donorstva, ki je pri nas še vedno prezrta, še vedno napolnjena z dilemami in tudi strahovi, čeprav so ti odveč. Tako pomembno je in tako srčno je, da postanemo darovalci. Čeprav je to pot za marsikoga
Mogoče človek pomisli, ljudje pomislimo, pomislijo, joj, če bom pa postal darovalec, bom pa mogoče celo, ne vem, mogoče bom pa umrl. Ne. Pomembno je, postani darovalec. To ni apel, to je samo pogovor. Postani darovalec. Nekomu boš lahko pomagal v življenju. Nekdo bo lahko živel, če boš ti darovalec. Mala možnost je, da boš postal darovalec, da boš to v dejanju. In potem me v mislih in v srcu, da je nekdo nekje na drugem koncu, v tem sklopu, da je nekdo na drugem koncu postal darovalec in on je tvoj, on tebe varuje in ti varuješ njega. In a ni to lepo, da veš v življenju, karkoli se mi zgodi, nekdo mi bo pomagal. Če se pa meni kaj zgodi, kar je v življenju, kar je življenje in vedno moramo biti pripravljeni na to, da se nam življenje izteče, je pa nekdo na drugem koncu, ki bo potreboval mene. Ta simbioza, ta prepletenost tega, pomoč imam, varen sem, nekdo mi bo pomagal in nekje je nekdo, reče tudi jaz sem varen, nekdo mi bo pomagal. A ni to nekaj najlepšega v življenju? Pomoč, pomagamo si.